bistvu je sklicala današnjo tiskovno konferenco z namenom, da na tej tiskovni konferenci poda odgovore na napad katoliške cerkve, na peticijo za popolno odločitev katoliške cerkve. Kot je že Jani rekla, bi predstavil odgovor na cerkvene napade. Cerkve nam je zopet napada koalicijo za odločitev države in cerkve in njeno novo peticijo, peticijo za popolno odločitev katoliške cerkve. Če bi nakratko rekel, katoliška cerkve zopet očita koaliciji sovraštvo do cerkve, nestrpnost in pa tudi diskriminacijo. Seveda mi smatramo, da so vse te cerkvene obtožbe neupravičene, neutemeljene. Prvo bi se dotaknil škofa Štufa, ki je pri nagovoru pri maši za domovino v Soboški stolnici 26.12.2012 dejal: "Za sile teme tega sveta je cerkev samo pozicija, ki jo morajo uničiti. Nič ni sveto, do nikoga nima dožnosti, še manj odgovornosti. Radi bi obdavčili celo liturgijo, oznanevanje evangelija, vzgojo otrok in še celo tiste dva nočiča, ki jo vi dajete za obnovo in vzdrževanje cerkva in za karitativno dejavnost. Bezsporno je, da se to nanaša na koalicijo." Škof Štumpf je v bistvu koalicijo in vse podpisnike peticije označil za sile teme, se pravi za neke sile, ki želijo uničiti cerkev. Tako je po cerkvenem nauku, po katerem je treba odstraniti vse, kar ni v skladu s cerkveno resnico, potrebno odstraniti vse podpisnike naše peticije in seveda tudi podpisnike prejšnje peticije, to je peticija za odpravo državnega financiranja katoliške cerkve, kajti, kot pravi cerkev, gre v tem primeru za sile teme, za sile zla, praktično gre za to, da je koalicija in podpisniki obeh peticij so v bistvu pripadniki Satana. Cerkev torej ne priznava človekovih pravic, ona se postavlja nad slovensko ustavo, njen evangelij celo nad slovensko ustavo, kolikor je nasprotje med njim in slovenskim pravnim redom. Gremo na naslednjo obtožbo cerkve. Nadškof v družini 13.1.2014, tam je bil objavljen intervju z nadškofom Stresom, ki je kar dosti govoril o koaliciji. In rekel je recimo tole: "V sedanji ekonomski krizi pa ob vprašanju obdavčitve marsikdo začne striči za ušesi, pa ne ve, da gre za lažnivo propagando, ki je zaradi očitnih zavajanj lep primer nestrpnosti. Stokrat smo že pojasnili, da plačujemo vse davke, kako jih plačujejo druge nam primerljive organizacije ali ustanove, a nekateri to še vedno ponavljajo." Naš odgovor, naš škof pravi, da pač oni plačujejo vse davke in da mi pač pravimo, da to ni res. V bistvu je pa stvar v tem, da mi kot koalicija ne trdimo, da cerkev ne plačuje vseh davkov kot pač druge primerljive organizacije. Cerkev plačuje tiste davke, ki jih je določila država. Mi trdimo samo to, da ima cerkev davčne privilegije in da država ni določila cerkvi tistih davkov, ki bi jih morala oziroma smela. Zdaj, cerkev pač smatra, da njena nepridobitna dejavnost ne bi smela biti obdavčena. Zakaj ne bi smela biti nepridobitna dejavnost cerkev obdavčena? Zakaj ne? Država lahko obdavči vse, kar želi. Posebej pa tistim, ki so izjemno bogati, kot je cerkev. Ona bi morala biti obdavčena bolj kot ostali, kajti njeno bogatstvo, kot sem že rekel, je ekstremno veliko. Namesto da bi dajala, ona v bistvu zahteva. Zdaj pa še zadnji očitek od tega župnika Maseja Pavza, to je župnik iz župnije Begunje pri Cerknici, ki pravi: "Kako naj, na primer, državna institucija obdavči mojo majhno župnijo, ki šteje 1000 prebivalcev in jih ob nedeljah prihaja k sveti maši manj kot 200. Pri nedeljo pri dveh mašah dobim v puščici največ 180 evrov. Pobudi, ki si izmišljajo, da župniki v Sloveniji dobivamo mesečno plačo in pokojnino iz državne blagajne." Glede tega, da je pač očitno župnija od Maxa Pavca majhna in da naj bi bila revna. Veste, to govorenje o revnosti cerkve oziroma njene župnije je cerkveni trik. Oni govorijo, da dobi maksimalno v nedeljah v puščico 180 evrov, ampak tudi vedel, da on dobi tudi druga plačila, plačila za maše, za pogrebe, verjetno za krste,
potem prostovoljne prispevke, ki jih nakazujejo na račun župnije. Potem tudi ni povedal, da je župnija dobila tudi državna sredstva, to je razumno supervizorja. Potem tudi ni povedal, da ima ta župnija, ki naj bi bila majhna parevna, nepremičnina v vrednosti več 100 000 evrov, kar je dobilo iz uradnih podatkov Geodetske uprave Republike Slovenije. Skratka, to je samo tisto, kar cerkvi ustreza, vse ostalo sledi, ki pa spodbijajo tisto, kar na začetku reče, tega pa seveda ne pove. Se pravi, gre za cerkveni trik, prikazati cerkve in župnije za zelo revne, tako seveda, da lahko potem zahtevaš od države, da te financira, ampak tako se nekaj prej, še en cerkveni trik in v bistvu grpo zavajanje javnosti. Društvo organizira protestni shod, ki bo 28.2.2013 v 16. uri v Ljubljani v Prešernovem trgu. Gre se, da v naši državi se krši številne akte, vključno z ustavo, ki zapoveduje ločitev države in verskih skupnosti. Konkretno Rimokatoliško cerkev, to je zapisano tudi v 7. členu ustave. Društvo je mnenja, da država ne more biti več versko neutralna s tem, ko financira Rimokatoliško cerkev. To je tudi v nasprotju z slovensko ustavo. Društvo je tudi prepričano, da bi morali neko versko skupnost podrživati verniki sami, to pomeni, oziroma vse verske skupnosti, to pomeni, da bi morala Rimokatoliška cerkev uvesti davek, katerega bi potem lahko plačevali tisti, ki želijo postati član te verske skupnosti. Nesprejemljivo je namreč tudi to, da morajo Rimokatoliško cerkev financirati ateisti, drugače verujoči, drugače misleči. In neetično je tudi to, da financirajo Rimokatoliško cerkev tudi žrtve pedofilije katoliških klerikov. Tudi zelo nesprejemljivo je to, da v času velike socialne krize že 20% prebivalcev Slovenije živi pod pragom revščine, država financira tako super bogato cerkev. Mogoče bi navedla samo še par podatkov. Rimokatoliška cerkev poseduje v Sloveniji kar 31.000 nepremičnin. To so nepremičnine, ki jih imajo v lasti nadškofije, škofije, župnije in redovi. Rimokatoliška cerkev je po mnenju mnogih izjemno bogata. Saj se ocenjuje njeno premoženje na več kot 1.000 milijard evrov po vsem svetu ter vsaj milijardo v Sloveniji. Če ste pognali inscripcijo, morate pokazati, da ste nekaj naredili. Informiranje vaše je zelo dragoceno, to vam priznam iz prve. Ampak vse en, do te, kot imate odgovornost, sicer ste samo naredili seznam naslovov, ki se jim bod cerkev maščevala, ko bo imela polno oblast. Do česar je samo malo manj. Stvar je potem, da peticija, že prva peticija je za državo neprijetna. Ker gledajte, pravica do peticije zahteva, da mora organ, ki je pač neko peticijo dobil vsebinsko odgovoriti v primernem roku. Država, se pravi, vlada tega ni naredila, se pravi, ona je kršila ustavo. Tudi parlament, ki je sicer obravnaval peticijo, je sprejel sklep, da se seznani z peticijo, to je pač komisija za peticije, bi isto morali narediti. Mi nismo dobili vsebinskega odgovora od nobenega organa in na to čakamo. Oni kršijo naše človekove pravice. Se pravi, tako sem rekel, gre za neprijetne zadeve za državo. Sigurno je, vidite, borba za to, da prije to, da prije položaj cerkve ustavne okvire maraton. Ne moramo počakovati, da bo to jutri se zgodilo. Zato je vsaka akcija, ki teži k temu, da se to vse ali prej uresniči, dobrodošlo. S tem smo tudi gledali naše peticije. Mi smo optimisti, da bomo tudi s to novo peticijo nekaj dosegli. Kaj bomo dosegli, ne vem, ker je pač to stvar prihodnosti.